literatura in gluhi prostor, umetnost in gluhi prostor in lahko bi rekli tudi etika in gluhi prostor, seveda. Smo že poznejši. Kakor ob tem primeru, ne, se nam tudi sicer dogaja razpad kriterijev in orientacije. Ampak naj se nekoliko posvetim zdaj, če prestopim zdaj od teh etičnih vprašanj v to, kar se nam dogaja zdaj v tem informacijskem prostoru. Vsi ga poznate, vsi se s tem ukvarjate, vsi smo na internetu, vsi gledamo televizijo. Rad bi rekel par besed o tem, kako je pravzaprav vprašanje angažmaja, umetnosti, odzivov na to, povezano tudi s tem v časom, ki smo ga začeli, ki ga živimo v zadnjem času. Bolj, ko je ta čas s svojimi informacijami bobneč, glasen, aferaški, škandalozen, bolje neslišen, bolje gluh. To se pravi, kaj se nam pravzaprav dogaja sredi informativne džungle? Zakaj živimo v zmeraj bolj gluhem času? Po eni strani imamo silovit napredek tehnološkega mišljenja, ki je prinesel lahkotno prenašanje informacij in znanja. Mnogi dobro misleči ljudje, ko se je pojavila televizija, še posebej pa, ko se je pojavil internet, so bili prepričani, da to dejstvo samo po sebi spreminja ljudi in družbo. Se pravi, dobili bomo več informacij, zato bomo dobili tudi več znanja, povečala se bo etična odgovornost zaradi več znanja, družbe bodo postale bolj občutljive za človekove pravice, zrasel bo občutek za socialno solidarnost. Se pravi, ne bomo potrebovali več velikih idej, ki bi ljudje nagovarjali v to smer. Imeli bomo in imamo informatiko, zamisli bodo hitro krožile, povečale se bodo ne samo ekonomske, ampak tudi ne samo te možnosti za pridobitev znanja, ampak tudi ekonomske, poslovne, tehnološke možnosti. In te so se resnično povečale. Ampak pričakovati je bilo ob tem poplavi informacij, ob tem količini znanja, ki nam je nenadoma razpolago, da se bo povečal interes tudi za subtilnejše stvari, za metafiziko, za religijo, za umetnost, za literaturo, za filozofijo. Ampak nič od tega se ni zgodilo. Kvečemo se dogaja nekaj nasprotnega, kar je presenetljivo. Če smo imeli na začetku 20. stoletja mišljenje in umetnost, imamo na začetku 20. stoletja internet, televizija in hkrati s tem tudi neko v družbi, neko kaotično stanje in neko vse bolj brezsramno politiko. Na začetku imamo neko bogato raznovrstnost, na koncu vse večjo enotnost. Ta različnost, ki jo zdaj sprejemamo preko teh televizijskih in internetnih kanalov, je namreč, se mi zdi, vse bolj navidezna, vse bolj so stvari enake. Povsod je nek kaos, vse je nepregledno, vse je fragmentarno in ničesar ni mogoče združiti ne več v nek sistem in tudi seveda ne v percepciji umetnosti, zato govorim, da je to problem tudi za literaturo, za umetnost in druga področja, ki se ukvarjajo z duhovnimi stvarmi. In ljudje in vsi skupaj včasih vsega tega, kar gledamo, beremo, poslušamo, s čimer nas bombardirajo z novimi in novimi informacijami, ne razumemo več. In vsega tega, in pri tem tudi sami sebe več ne razumemo. Se pravi, da televizija in internet, kar je še meni zdaj popolnoma nerazumljivo, ampak ne, se mi ta misel zmeraj bolj približuje, nista odprla več prostora v različnost in več znanja in več občutljivosti, ampak sta ta prostor zožila v neke repeticije, fragmentov, zabavnih instantov in tako naprej. To se pravi, da naenkrat smo v stanju, ko mediji ne prinašajo več kulturne različnosti, pač pa več nekega poenotenja v tem fragmentariziranem, atomiziranem svetu. Ne. Niso prinesli multikulture, o kateri smo ves čas govorili, ampak cel svet in nas z nami spreminjajo v neko monokulturno, monotono pokrajino. Stvari, ki se jih človek naveliča, ki od česar odvrne nekdo, ki ga zanimajo globlje stvari, pogled proč, ampak od tega ni mogoče povsem odvrniti pogleda, če hočeš živeti v tem današnjem svetu takšnem, kot je. Se te informacije, s temi informacijami
mora, s temi informacijami mora živeti. Hkrati pa vidimo, recimo, če ste spremljali zadnje debate v Nemčiji, da se ob vse te poplave informacij, ob vseh teh srečanjih ljudje vkopavajo v svoje getoizirane skupnosti. V Nemčiji se je začela debata o problemu integracije in tako naprej. Merklova je rekla, da je multikulturna doživela, multikulturni projekt doživel polomijo. Čemu se jaz ne čudim, ker sem že tu se želim pohvaliti, da sem že kakšnih 15 let pred sedanjo nemško in francosko debato o polomu multikulturalizma zapisal tole, samega sebe citiram, če dovolite. Kulturen, torej ustvarjalen in vsredoveden človek je po definiciji multikulturen. Kultura, če je res kultura, nikoli ni monokultura. Monokultura in multikultura sta vprašanja za agronome, ne za ustvarjalce. Se pravi, kdor je kulturen, koga zanimajo kulturno vprašanje, je radoveden tudi za drugega, se odpre drugo govorečemo nekomu, ki pride z druge kulture. In seveda je popolnoma normalno, da bi človek pričakoval, da se bojo Nemci pač odprli do Turkov, ki so prišli v njihovi, in tudi Turki do njih, jasno, do te kulture. In zdaj se ob tej poplavi informacije, ki jih imamo, ob vseh medijih, ki jih imamo na razpolago, zgodilo to, da je jez med tema dvema skupnostoma v Nemčiji, tudi v Franciji, tudi na Nizozemskem, hvala Bogu, ne pri nas, še močnejši, še globlji. To se pravi, da nam vsa ta informacijska tehnologija ne pomaga recimo pri premagovanju niti takšnega normalnega družbenega sožitja, ki je za neko družbo potrebno. Se pravi, to smo že, da ne bom se ponavljal, imam tukaj sicer različne definicije iste stvari, ampak bo treba še kaj prostora pustiti za pogovor. No, ampak to je vseeno treba povedati. Na koncu stoletja smo priča ideološkim ruševinam, diktatorski sistemi se združijo, ideološki sistemi, ki so obljubljali najboljše možne svetove, socialno enakost in vse drugo, so se pokazali kot svoje nasprotje, so se pokazali kot omejevalci svobode, nasilni in tako naprej. In nastalo je nekaj, kar bi naj bilo novo, se pravi nova demokratična družba. Sej je, o tem ni nobenega dvoma. Ampak prišlo je tudi vsaj formalno nova kultura, mediji in informatika, zmagoslavje političnih pragmatikov in brezsramnih dobičkarjev. In vsem tem je zdaj za vsako plehkost na voljo vsa globalna vas, kondenzati umetniških vsebin, zabavna industrija, vse je postalo enakovredno. Kaj bi rekel, nivoji so se izenačili, nenadoma ni več mogoče reči, da je nekaj elitno, zahtevno, pomembno in nekaj manj pomembno. Zdaj so ti zabavni instanti, tudi nekdo, ki se hoče ukvarjati z resnimi stvarmi, bi se naj, če se želi, da bi njegove resne stvari, njegove resne misli prišle do izraza, bi se moral vreči v to medijsko mašinerijo, zabavno industrijo in tako naprej. Ampak mi živimo v resničnem svetu. Vse skupaj že zgleda virtualno, družba, v kateri živimo, pa je resnična. Resnična je kriza, o kateri lahko govorimo, ekonomska in družbena. 100 tisoč nezaposlenih v današnji Sloveniji je resničnost. In ljudje, te dežele niso več gluhi samo za literaturo, ampak tudi slepi za svet okrog sebe, glede na to, kako je pravzaprav malo vznemirjenja ob vsem tem, kar se nam dogaja in kar je narobe. In to seveda ni vprašanje o literaturi v gluhem času, to je vprašanje o času in družbi, v kateri živimo. Ampak jaz sem o tem že toliko govoril, oziroma govoril manj, pisal več, da pravzaprav lahko ponovim nekaj stavkov iz nekega svojega davnega članka iz 90-ih let, ko nisem mislil, da so stvari lahko še slabše. In sem napisal nek članek z naslovom Demokratura in bom kar z tega nekaj citiral. Državljan te dežele, ki si je želel in prizadeval, da bi v njej polno zaživela demokracija, si ne more delati več nobenih iluzij. Kdor z dobro namerne, čeprav kritične distance, opazuje tukajšnje dogajanje,
ne more pri najboljši volji ugotoviti drugega kot dejstvo, da se je Slovenija pogreznila v provincialno samozadostnost in da je vladajoča politična in finančna oligarhija ostala brez pravega javnega nadzora in kritične presoje. Nobeno njeno dejanje se več ne more znajti v resnem javnem in intelektualnem pretresu. Kritični glasovi in analize vse redkejših intelektualcev so res samo še prhljaj, ki ga lahko vladajoči spihajo z ramen, kakor je nekoč zapisal urednik Dela ob dokumentu skupine okrog nove revije, ki je napisala takrat dokument z naslovom Ura evropske resnice za Slovenijo. Medijska Gleichschaltunga je skoraj popolna, sega tja do lokalnih skupnosti in tako naprej in tako naprej. Skratka, takrat sem tudi napovedal, da se bo zdaj počasi umiril Kulturkampf, ko smo imenovali te zmeraj nove ideološke boje, v katere je bila tudi cerkev nenehno na tapeti ali pa tudi vpletena, da se bo imiril Kulturkampf, ki je bil seveda ideološki lov na notranjega sovražnika. Predvsem pa je bil, in jaz sem to takrat zapisal, maskirno sredstvo za ohranjanje doslej pridobljene relativne in osvojitev absolutne politične oblasti, predvsem kapitalske moči in medijskega prostora v državi. A tudi tu sem se zmotil. Jaz mislil, da je tega konc, to je bilo v sredi 90-ih, v drugi polovici 90-ih, mislil, zdaj bo teh debat konc, ljudje se bojo končno posvetili gospodarskim, socialnim vprašanjem, kulturnim vprašanjem, literaturi, umetnosti, na koncu seveda, najprej gospodarstvo in tako naprej. Ampak nič od tega se ni zgodilo. Namesto, da bi se slovenska javnost začela ukvarjati z bistvenimi vprašanji, ki jih prinaša ekonomska kriza, družbena kriza, socialna vprašanja, se ukvarjamo s čem? Z imenovanjem ceste po komunističnem diktatorju. To se mi zdi, da je najnižji padec, ki smo ga doživeli po letu 20, da je to postala tema sploh. Mene sploh ne boli ta tema, ker je že mimo časi, ko me je to recimo prizadevalo, ampak da je to družbena tema, ena centralnih družbenih tem. Seveda pa je, če nek mestni svet sklene, da bo poimenoval cesto po Titu, potem pač to je tema in te teme zmeraj znova prihajajo, morale biti že zdavnaj presežene, ker smo končno, se smo ja v neki situaciji, ker so potrebne drugačne analize in drugačna vprašanja, to, kar sem prej omenil, kapitalskega polaščanja, najprej gospodarstva, potem politike, potem medijo in s tem preko tega celotnega našega življenja. Kdor ima danes kapital, seže v medije, seže celo v kulturne ustanove in začne določati naše življenje. To so centralna vprašanja, s katerimi se moramo ukvarjati. Mi pa zmeraj znova pademo potem na stare ideološke debate. Čeprav ne rečem, da o tem nisem proti temu protestiral in do konca svojih dni bom protestiral. Če bi bilo potrebno, bi lahko to recimo omilil tudi s kakšnim dobrim stavkom o tistem diktatorju, ampak ni potrebno, ker jaz mislim, da smo v nekih drugih dilemah, to je nekaj, kar je preseženo, česar je konec. Da pa bo že počasi konc, ne? Bom vam sam prebral par stavkov še tist, s čime sem končal predavanje v Dragi. Namreč ne, to bi moral povedati, torej, ker je to že veda fakulteta za poslovne vede, da obstaja povezava med splošnim duhovnim stanjem v zahtevi po odprti in demokratični družbi in njeno ekonomijo, med kulturnim in ozračjem in ekonomsko uspešnostjo. Te stvari niso ločene, mi živimo v enotnem prostoru. In če mi mislimo, da je gospodarstvo nekaj drugega kot kultura, da so etična vprašanja nekaj drugega kot vprašanje poslovanja in tako, da je vprašanje identitete, nacionalne identitete nekaj drugega kot so gospodarska vprašanja, potem se motimo. Vse te stvari so povezane. Moje mnenje je, da ekonomska kriza, s katero se zdaj soočamo, recimo, če se omejim na slovensko, ampak velja verjetno tudi za druge prostore, je pravzaprav kriza neke samodejnosti, kakorkoli se to abstraktno sliši.